Srečno, Lego. Po šestih dnevih oziroma po dobrem mesecu dni so se študijski krožki o naši rudarski preteklosti nekako zaključili. Veliko smo v tem času skozi besede slušateljev izvedeli smo veliko tudi skozi vse tiste, ki so bili pripravljeni kaj o svoji rudarski preteklosti povedati. Skratka, bilo je zanimivo, govorili smo o bivanjskih razmerah, govorili smo o rudarski kulinariki, govorili smo o rudarskih poklicih, govorili smo tudi o športu in kulturi, tudi s tem so se rudarji veliko ukvarjali, tudi o spominkih, ki nekako spominjajo na to rudarsko dediščino. Zvedeli smo tudi, kako so bili rudarji zdravi, kdaj so šli v bolniške. Skratka, res smo izvedeli veliko in prepričan sem, da če bi to trajalo mogoče še kak mesec dlje ali pa mogoče drugo leto, da bi izvedeli še marsikaj takega, kar mogoče nismo vedeli. Kaj vse se je dogajalo, pa si boste lahko ogledali v tej kratki reportaži. Jadranka, midva sva se v tem mesecu kar precej veliko krat srečala na Zasavski ljudski univerzi, da sva nekako skoordinirala vsa ta srečanja o rudarski dediščini in zdaj tole je konec. Kakšni so tvoji vtisi vsem tistem, kar sva se midva pogovarjala? Ja, moji vtisi so odlični. Lahko rečem, da sem prijetno presenečena, da je bil odziv tako velik, ker nismo pričakovali. Ne? Tukaj pri teh krožkih nekako je udeležba, tista obvezna udeležba, od 5 do 12. Ne? Pri nas pa vemo, da je bila udeležba blizu 20. To pa ni bil edin krožek, ne? Ne, na Zasavski ljudski univerzi smo letos organizirali 5 različnih krožkov, torej tematike so bile zelo različne in pri vseh je bila udeležba dobra. Kako pa je težko pridobiti, recimo predavatelje, so to samo iz vrst Zasavske ljudske univerze ali iščete, tako kot ste mene poiskali, recimo tudi izven svojih vrst? Ja, mi imamo mentorje študijskih krožkov, ki so se prav usposobili za mentorje. Potem vendar te ne morejo sami izvajati teh delavnic, ker ne poznajo tako vsebin. In zato poiščemo potem še zunanje sodelavce. Zdaj bom pa tako rekla, no, je kar težko včasih, ne. Odvisno pač od teme, pa tudi od ljudi, koliko so pripravljeni, ne. Kako pa je s financiranjem teh krožkov? Verjetno ni to strošek izključno samo za Zasavske ljudske univerze. Ne, to sofinancira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, potem pa delno tudi občina. Se bojo ti krožki v naslednjem obdobju še nadaljevali ali je to nekako zaključek nekega procesa? Ne, krožki dejansko v Sloveniji delujejo od leta 1993. Nekako pokrovitelj teh krožkov, oziroma kako bi rekla, nastali so pod okriljem Andragoškega centra. In zdaj letno se izvede v Sloveniji približno 300 krožkov. Ne, tako da tudi mi nekako računamo, da bomo s tem nadaljevali. Začeli smo z enim, zdaj je že 5, ne, tako da bomo verjetno to širili. No, vsi tisti, ki se pa kar pogosto udeležujejo teh ali pa so pridni, radi pridejo na krožke, vsaj 80% recimo na teh predvidenih urah, pa dobijo potem tudi prav posebno priznanje. Ja, razdelimo jim potrdila. Na teh potrdilih ne, je dejansko nekako, kako bi rekla, ta potrdila v bistvu so izkaz tega njihovega truda oziroma dela, ker ni to samo obiskovanje krožkov, samo poslušanje, ker to niso predavanja, ne, ampak morajo seveda tudi sami malo doprinesti k temu, a ne, mogoče povedati kake svoje izkušnje, pri nekaterih krožkih tudi kaj recimo narediti,
pač odvisno, a ne, od samega krožka. No, seveda, tudi v tem krožku spoznavamo rudarsko dediščino, naše prednike skozi tabu teme. So bili kar mnogi, ki bodo tudi nekaj povedali v kamero, vključeni v ta proces, da so tudi sami, ne vem, mogoče kaj kulinariko predstavili, rudarsko življenje, življenje, bivanjske razmere. Tako da zelo so bili proaktivni tudi sami. To pa je tudi namen teh krožkov, ne? Tako, to je pa namen teh krožkov in dejansko gre pri krožkih za nek način neformalnega izobraževanja. Franci, najprej se ti moram zahvaliti, ne, ker si skupaj z mano nekako pripravljal pa tudi sestavljal program vseh teh dni, kolikor so potekali študijski krožki o tej rudarski tematiki. Enega pohod po rudarski učni poti si celo sam tudi vodil, pa tudi na tem zadnjem krožku, zadnjem dnevu krožka boš imel aktivno vlogo, boš vsem slušateljem prikazal, kako izgleda skok čez kožo. No, kakšni so tvoji vtisi zdaj po dobrem mesecu? Ja, moram povedati prvo, se tudi zahvaliti tebi, da si me povabil v organizacijo tega študijskega krožka. Ja, moji vtisi so zelo dobri. Mislim, da smo na teh študijskih krožkih spoznali oziroma pripeljali na plano marsikatero tabu temo, katera je bila do zdaj še, bi rekel, zakopana oziroma včasih se je samo kake besede spregovorilo o tej in oni tematiki. Sedaj pa z temi predavatelji skozi vseh teh pet oziroma danes zadnjega dne tega študijskega krožka smo spoznali življenje in pa dejansko res tudi tabu teme, to se pravi rudarskih prednikov skozi to našo 250-letno zgodovino rudarjenja v Zagorju. Kateri od teh dnevov bi bil vsaj zate najbolj zanimiv? Dobro, aktivno vlogo si imel tudi, ko se je predstavljalo društvo, poleg skupaj s predsednikom društva Antonom Kobanom, društvo, rudarsko društvo RMED, Srečno Zagorje. Katere teme so te pa najbolj zanimale? Ja, najbolj sem, to se pravi, naše društvo poznam, tako da sem pričakoval vse, kaj bomo povedali, oziroma tudi predsednik. Največ sem pričakoval od dr. Novaka in tudi bil na neki način tudi malo presenečen z njegovimi, bi rekel, videnji naših poklicnih rudarskih bolezni. Res je, da pač on kot zdravnik gleda skozi drugo oko, mi kot navadni rudari oziroma ljudje pa zopet vidimo svoje poglede. Sicer pa je bilo na tem krožku povedano, bi rekel, spoznali smo različne te bolezni in poklicne bolezni tudi drugih rudnikov v Sloveniji, rudnikov kovin, kjer so značilne te poklicne bolezni, kot so silikoza in pa druge rudarske bolezni. In mislim, da je to kar dobro popestrilo ta popoldan. No, na teh študijskih krožkih se je dostikrat govorilo tudi o aktivnosti rudarskega društva, tudi v povezavi z muzejem tu v Kisovcu. In nekako je bilo začutiti, da mogoče sodelovanje ni tako dobro, kot bi lahko bilo. Nekaj eksponatov namreč je še nekje spravljenih, ki bi bili lahko enkrat v bližnji prihodnosti postavljeni tu blizu. Ja, res je. Mi v društvu RMD Srečno Zagorje imamo eden izmed ciljev, to se pravi obogatiti ta muzej rudarstva v Zagorju z različnimi eksponati, katere smo tudi z lastnimi iniciativo pripeljali iz RTH-ja.
To gre predvsem za ta napredovalni stroj F6A, potem zapihovalni kotliček, prikaz tega zasipavanja zadnjih 10 let, kako se je zasipavalo v jami Kotredež in pa jame dole. In pa ta del bi radi prikazali oziroma ugradili v ta del jamskega muzeja, ki je še neizkoriščen, kjer je, bi rekel, prikazan splavni zasip zasipavanja, kateri pa ni več svojemu namenu. In naš interes društva je, da ugradimo, da to opremo ugradimo v ta objekt, ki se nahaja za nami, da popestrimo ta muzej rudarstva, da izboljšamo in kvaliteto samega ogleda in pa da nadgrajujemo ta muzej, da ga nadgrajujemo še naprej, da ne bomo končali in obstali pri tem, kar je bilo ob otvoritvi, ampak da se muzej neprestano dograjuje tudi z arhivom in različni so potem še cilji oziroma interesi tudi društva. Zdaj smo prikazali enega najstarejšega, izkušenega novega rudarja, zdaj bomo pa bo še ta naš novi član in pa novi, to se pravi, in slušatelj naše delavnice, našega troška, tudi kateri je tudi zelo zainteresiran, bi rekel, pa veliko pohodi dal. In tudi novi član društva naše. To, ne? Pa ja, počne s njim. Ja, stopi na sve. Simon, najprej se ti moram zahvaliti za ta sprehod skozi ta rudarski muzej. Zdaj imaš že kar nekaj prakse, se je že kar veliko gostov zvrstilo, kaj ne? Ja, moram reči, da se je nekako to kar fajn prijelo. Obiskovalci se vedno povečujejo število, hodijo od šole do avtobusnih izletov, ki hodijo potem naprej po svojo pot po Zasavju, tako da spoznajo naše prelepe doline, ki svojo ponudbo vsako leto in vsako mesec je vedno bolj bogata in lahko ponudimo vsakič več. Kakšen je pa delovni čas samega muzeja? Kako lahko nekdo, ki nas recimo gleda v Mariboru, pride do tega, do dogovora za ogled muzeja? Muzej ima svoj odpiralni čas, ki je od torka do sobote, od torka do petka od 8 do 17 ure, o soboto pa od 9 do 13. Ogledi so seveda možni tudi po dogovoru, vendar se moramo to prej po telefonu oziroma po elektronski pošti prej dogovoriti. Za tiste, ki še niso bili, koliko časa približno traja, je mogoče tudi kakšna pogostitev, če je želja, tako kot recimo danes, ko smo dobili knapovsko malico, konc pa kruh. Seveda, obiskovalcem ponujamo tudi rudarsko malico, ki je sestavljena iz
klobase, gorčice in pa kruha. Ogled samega muzeja traja drugače okvirno eno urico, potem pa z malico še malo zadeva podaljša. Obiskovalcem pa, če so seveda skupine, pa potem ponujamo tudi dogodek, prikaza skoka čez kožo, ki je en običaj, ki ga izvedejo rudarji in pa vsekakor tudi to popestri dogodek in naredi nekakšen zaključen dogodek oziroma poveže v celoto. Sedaj recimo s tabo oziroma z delovskim domom, ki nekako upravlja z muzejem, dogovoriti tudi za celodnevni mogoče obisk po teh zasavskih koncih ali pa samo v Zagorju? Kulturni center Delovski dom upravlja z Rudarskim muzejem Zagorje in pa tudi z Weinbergerjevo hišo. V Weinbergerjevi hiši si lahko potem obiskovalci tudi ogledajo sobo Latka Korošca, znamenitega opernega pevca in pa spoznajo potem zgodovino, tako da Rudarski muzej, Weinbergerjeva hiša je kar dober izlet v Zagorsko dolino. Zdaj, če hoče pa kdo tudi kaj prigrizniti, je pa potem, so pa znamenite kičeške skakalnice, prenovljeno gostišče. Zdaj, če bo pa Primož Roglič še naprej tako uspešen kot je, pa verjamem, da se bo kdaj šlo verjetno tudi pogledati v njegov rodni kraj, ne, na Strahovlje, kjer se je pa ne nazadnje začel pridobivati premog v Zagorju. Ja, tako je. Prvo dovoljenje za izkopavanje premoga v Zagorski dolini je bilo že leta 1755, ko je bilo podeljeno Francu baronu Reifensfelu. Takrat se je premogovništvo v Sloveniji, lahko rečem, rodilo oziroma je dobilo svoj rojstni datum. Od takrat naprej je Zagorje, rudarstvo Zagorje zaznamovalo, kar dolgih 250 let zaznamovalo je ljudi in pa seveda tudi okolje. Kakšno je pa sodelovanje z tem rudarskim društvom, rudarskim muzejskim etnološkim društvom Srečno Zagorje? Vsekakor rudarsko in etnološko društvo Srečno Zagorje pripomore k prepoznavi rudarske dediščine v Zagorju. Lahko rečem, da premorejo kar nekaj strokovnega znanja in pa vsekakor pripomorejo tudi k ohranjanju te rudarske dediščine z dogodki, ki jih organizirajo tudi tu v muzeju in z raznimi delavnicami po šolah, ko hodijo potem po raznih domih za ostarele, tako da nosijo to rudarsko izročilo naprej. No, ko smo bili prek tega študijskega krožka tudi na obisku virtualnega muzeja rudarstva v Trbolah, so tudi tam izrazili željo, da bi bilo mogoče pa tega sodelovanja med Zagorskim muzejem, ali pa Kisoškim muzejem, pa Trboljskim muzejem še več. Je že kaj spostavljenih dogovorov? Se že to kaj kaže pri večjem obisku? Smo na vezi, veliko skupin, ko pride najprej do mene, gre potem v Trbolje, oziroma vsekako ne smemo pozabiti tudi Hrastnika. V Hrastniku imajo ravno tako muzej, potem imajo steklarno, tako da ta nekakšna zasavska tura živi, upam pa seveda, da bo v prihodnosti tega še več in da bojo avtobusi bili na dnevnem redu. No, ti se prej te napovedal, da si kustos, ampak dejansko še nisi kustos, ne? Si pa? Jaz sem samostrojni strokovni sodelavec, zaposlen v Kulturnem centru Zagorje, ki skrbi za vodenje obiskovalcev po muzeju, potem za promocijo po raznih dogodkih po Sloveniji, ki se odvijajo vsako leto. Tako da širimo naš glas rodarstva po Sloveniji naprej. No, na vseh teh krožkih je bila tudi moja mama, ker aktivno vlogo si imela, ker dvakrat si spekla potico. Je bilo to pogosto v teh tvojih otroških letih, mladostniških letih? Velikrat sem pekla potico, ja. Pa pecive, rada sem pekla. Ti prihajaš iz Hrastnika, kakšno je bilo tam življenje rudarskih otrok? Mi smo se imeli kar lušen. Od zuni smo se igrali. Veliko nas je bilo, pel smo, igrce smo se šli, vse tako. Je bilo kar dober. Kako je bilo pa med vojno? Med vojno? Sem pa veliko to jamo letela. Sem bila še čist mehna. 4 let stara. Nas je bilo kar strah. Je bilo hudo. Kakšne so bile pa takrat bivanjske razmere? V kakšni hiši si recimo živela? Kako je bilo to stranišče z higieno? V koloniji. 4 stranke smo bile not, mečkano kuhnico smo imeli, pa na sobco, straniša od zunji, špajza, kupalnice, to ni bilo nič, vode tudi ne od zunji, noter, ampak
Zvečer, ko smo šli v strani, še preden smo šli spat, smo šli vsi trije, brat pa sestra pa jaz, ker nas je bilo strah. Pa smo vsi trije se rinili tam noter. Luči ni bilo. Not. Kaj je bilo pa za jest? Zjutraj je bila črna kava, no, mlečna kava je bila, pa kruh. Tudi zvečer velikrat. Pač pa buče. Kosilo. Bolj tako. Žlup krompir. Ob nedeljih je bila juha z meram, pa kak štrudl je mama spekla. Drugač pa ni bilo hrane tako. Kaj pa za te praznike, kje si se pa mimo grede sploh naučila peči potico, orehovo, metovo? Ta prvo sem se učila še v osnovni šoli, smo imeli en krožek. Sem se pito naučila, sem pa zmeram pito pekla. Pol peč sem se naučila pa te v Zagori, ko sem prišla. Kruh. Potico sem pa prvič spekla, ko smo imela svoj stanovanje. 60. leta. No, potico si spekla dvakrat, enkrat orehovo, pa zdaj metovo. Ja. In si verjetno kaj opazovala, s kakšnim apetitom jo jejo in kaj si opazila? Nič nisem gledala. Jaz imam zmeram malo treme, kako spečem. Nikoli nahvalim svojega dela. Ampak so te pohvalili? So me pa pohvalili, ja. Gospa, kar na večjih teh srečanjih krožkih ste bili, glede na to, da dobro, dolgo že živite v Zagorju, ja, v Zasavju, ja. Niste iz teh koncev, kako se vam je zdelo? Ta rudarski krožek se mi je zdel zelo zanimiv, čeprav že veliko let živim v teh koncih rudarskega življenja, nisem čist nič poznala. Najbolj me je v bistvu presenetil, koliko je bil to res težek življenje. Mislim, meni so se zdeli ka sužni. To zdržati 8 ur, pa veliko je bilo kmečkih ljudi, ki so mogli pol še doma delati, pa peš hoditi po več ur, da so prišli na šiht. Mislim, to se mi zdi za današnje razmere skor nepojemljiv. Kaj pa ta kulinarika, pa bivanjske razmere, so se razlikovale od tistega področja, kjer ste vi odraščali, v Ljubljani, ne? Ja, v Ljubljani. Zelo so se razlikovale. Jaz, ko sem prišla 72. leta v Zasavje, sem je zdel, da sem prišla, kot prišla na drug planet. Mislim, druge navade, tudi dialekt, mislim, rudarstvo je zaznamovalo te kraje in tudi prineslo navade, za katere je pa prav, da jih ohranimo kot spomin za prihodne rodove. No, ste pohranili svoj jezik, ne? Svoj dialekt. Ja. Niste se, recimo, niste postali čisto prava Zasavčanka, kar se tega tiče? V bistvu res ne, pa že 47 let živim tlele. Pa moram reči, da se dobro počutam v Zasavju, všeč mi je ta zasavski temperament, ta odkritost, solidarnost, to so vrline, ki jih jaz zelo cenim. Kako pa to, da sodelujete s knapovskimi puncami? Knapovske punce pevska skupina deluje v okviru društva za preprečevanje osteoporoze, jaz sem pa predsednica tega društva. Ker pa tudi rada pojem, so me povabile zraven in zdaj pač sodelujemo na mrskeri prireditvi in tako s temi rudarskimi pesmimi ohranjamo spomin na rudarsko tradicijo. Marjeta, ti si med redkimi dekleti ali pa ženami, ki ste šle skozi rudarsko šolo. Jaz se spomnim bolj fanto, ne, da so hodili. Kako je bilo takrat v tistih letih? Ja, takrat ne vem. Jaz bom tudi tako rekla, ker večina jih je hodila v gimnazijo, v ekonomsko šolo. Jaz sem bila že, ne vem, po očetu ali pa doma bolj tak moški tip. Se mi zdi, da sem še danes tudi ne. In sem potem šla v ekonomsko šolo, pa so rekla, ne, to ni za mene. Jaz grem tam nekam, ne. Oče je bil tudi v postaroče. In sem pol tukaj bila in sem tu, ne vem, bila vesela. Da se je bilo takrat več deklet, ker tako, mislim, da je nek 10 v razredu. Ampak je bilo tako v redu. In pol sem tudi tako nadaljevala. To je bila šola v Zagorju? Ja, Sic, smo rekli, ne? Ne, rudarska. Rudarska, ker Sic so bili pa, tisti smo mi rekli, štromeri, ne pa. Ja.
Zdaj v tej rudarski šoli je bilo kar veliko fantov, ki so prišli sem v Slovenijo iz drugih republik. Kako je bila ta komunikacija takrat v tistih začetnih letih, dokler se niso tudi jezika privadili? Mislim, da smo jih sprejeli kar za svoje. Ne? Da tudi potem, že ko smo bili zaposleni ali pa ko so odšli, smo se še vedno mogoče kje srečali ali pa vprašali, kje si pa onega kje videl ali pa kje ne, tako da, ja, ali pa smo se srečevali pač v službi. Ja, mislim, da je zanimivo, no. Si imela, glede na to, ali pa ste imela dekleta kje privilegijo? Ne. Ne? Ne. Tako herc, kramp, ja, lopata? Isto. Ja. Kako se je bilo prvič srečati z jamo? Ja, mislim, da smo se prvič srečala v drugem letniku ali celo v prvem, ko smo imeli obvezno prakso. Ja, tako je bilo, ne, zanimivo, ne vem, navdušujoče, tudi malo strah, ne, ampak, pa to kar dobiš nekot, no. Kako pa so šli potem tvoji poklici, kaj si bila najprej, rudar? Ja, jaz sicer sem se vpisala na fakulteto, za varstvo pri delu, ampak ne vem, nekot sem to bolj ko ne rasla gor z očetom. In sem tam, večina prakse sem tudi upravljala, se reče jamo Mirnica, kjer se izvaja vse ta podzemna pa nadzemna meritve, ne, tem, kje se pridobiva premog. In sem takrat rekla očetu, da bi jaz pač tukaj, da bi delala točno tukaj v jamo Mirnic, ne. Ja, pa to je bilo še včasih tako, ne. Ja, ja pa to oče. Na tistih svojih plečih ali pa kaj poznanstvih, pa kjer je bil on tudi pač na rudniku. In sem šla pol tam, mislim, na fakulteto 3. oktobra v službo. In ti si med tistimi redkimi, ki nisi dočakala upokojitve v rudniku. Ja, točno tako. Ja. Recimo, da imaš malce smole, ker si premlada bila takrat, če ne? Ja, ali pa ne vem, ali pa zaradi zakona, ker so tukaj 2000 ukinili bonifikacijo, ne, ker tisti tehnični kadar, ne, sem pač nekaj imel pač te bonificirane dobe. Kdaj si potem zaključila svojim delom na rudnikih, v rudniku? Ja, prav, kar se, ja, drugače sem zaključila 2014, ja. Ker prej samo mest sem bila pač, ne, 15 let, ja, sem bila pač v jamo Mirnic, potem se je odprl en oddelek, sem se ukvarjala z eno to površino, pač s tem degradiranem površinam. Pa, ne vem, popravni postopki v teh, kar smo rušili pa podirali, ne, kar se tiče površine. Ja, potem pa sem šla v invalidsko firmo, ne, Fortuno. No, tam sem bila pa kot tajnica, pa spet sem se nazaj vračala na rudnik, kot nadzornik na površinu. Potem, ko se je pa to zaprlo, si postala tudi ti brez dela. Ja. Brez zaposlitve. Ja. In zdaj ti še nekaj let fali, ne? Ja, do upokojitve. Velik, ne? Ja. No, bila si tudi na nekaterih teh naših srečanjih. Se ti zdi pomembno, da tudi Zasavska ljudska univerza organizira take študijske krožke o tej naši rudarski dediščini? Jaz mislim, da ja, ker tudi nasplošno, mogoče bi mogli celo, je to širše, ne. Jaz sem bila recimo zanč v Izoli, pa sem pač te svoje kolegic pač prinesla darilo z našega premoga, ne, s Kolma. In tudi ljudje po svet ne vejo, ne, mislim, ne po svet, celo v Sloveniji ali pa kje je tu, pa kje si ti delala, ne. Kako pa je to bilo, ne, zdaj bi tako pa domač povedala, ne. Ja, jaz mislim, da bi lahko celo to razširili. Še več. Ja. Če bi bila še enkrat, recimo, stara 15 let, bi se odločila za podobno pot? Ja, takoj. Knapka. Ja, meni je bilo to 15 najlepših let. Pač v tistem delokrogu. Tole je rudarski voziček ali, kot smo mu nekoč rekli, hunt. To pa je tudi zaključek naše reportaže.
naše oddaje Med rudarji. Spremljajte nas tudi v naslednjih oddajah, za tokrat pa srečno. Srečno, Lega.